Bil dan, ne? Ja. Fresh start. Z začetka. Ja, tako. Gladko. Tako je bilo hitro, da ne bo tukaj to plužil, da se barva. Se bojite, da bi tukaj ostala na pol? Ne, da bi počanje cesti. Se lahko nekaj trgujete? Ja. Hvala. Lahko si sam enkrat sam pogledate, prosim, kaj se ne prostora. To pa ne navadno. Pa še mene pogledajte. Lep pozdrav. Lahko rečem, da ministrstvo zapuščam v dobrem stanju, to me tudi veseli. Predvsem se tudi zahvaljujem svojim sodelavcem za vse opravljeno delo, ki smo ga opravili v tem času. Predvsem tudi vsem tistim, ki so začutili, da vendarle delamo za dobro ljudi, za dobro vseh. Mojemu nasledniku pa želim kar se da uspešno delo v prihodnje na področju, ki jih pokriva ministrstvo. Hvala lepa, sedaj pa še gospod minister. Jaz bi se želel zahvaliti za delo v svojem mandatu, v predhodnici, gospe ministrici. In po prvem mandatu, ki ga to ministrstvo kot tako zaključuje, stopamo zdaj v drugi mandat, če obstoja tega ministrstva, kar pomeni, da je infrastrukturno vzpostavljeno, da pa so pričakovanja glede vsebinskih korakov in drugih vidikov, ki niso majhna, pred nami že danes, že jutri, v naslednjih tednih in se bomo z veseljem tega dela lotili. Primopredaja je bila izčrpna, korektna, dotaknila, mislim, da so vse v razgovoru vseh točk, ki so pomembne za to, da se z delom lahko nemudoma prične. Jaz mislim, da bomo nekatere točke že uvrstili na dnevni red jutrišnjega odbora za gospodarskega odbora vlade, tudi že na četrtkovo sejo vlade, tako da časa za postanek ni. Današnja bela preproga nam nalaga tudi, da imamo v mislih, da je potrebno pustiti za seboj sled, ki ostane v dobrem spominu. Ministrica odhaja s takimi spomini, jaz upam, da bom čez leta se lahko po svojih močeh se seveda trudil za to, zelo s ponosom, zadovoljstvom na prehojeno pot. Tudi računam na dobro sodelovanje celotne ekipe na ministrstvu, pa tudi celotne sfere. To je ministrstvo, ki mora izrazito sodelovati z javnostmi, mnogimi zahtevnimi, kvalificiranimi javnostmi in tu vidim ključno vlogo, da kot nek minister, kot nek moderator pogosto te zelo nepopravne razprave zna prisluhniti in potem povleči prave poteze, s katerimi se sledi ciljem, ki niso majhni in v katerih vlada sicer visoko soglasje v družbi. Skratka, delo se danes pričenja. Še enkrat zahvala ministrici in srečna na njeni prihodnji poti. Lahko samo nekaj. Glede na dolgo čakanje, da ne bilo čisto protokolarno, omenili ste, da ste se v nekaj, da se predstavim Kontler Salamon delo, omenili ste, da ste se v nekaj točkah pogovarjali. Lahko razkrijete kakšno točko, na katero vas je recimo dosedanja ministrica opozorila in kaj je tisto, kaj ste si v svoj dnevni red od ogromno nerešenih vprašanj postavili mogoče kot prednostno, tako da smo vsaj majčkeno oboroženi že s kakšnim konkretnim dejstvom. Tej konkretnosti je bilo precej, v bistvu sva govorila samo o konkretnosti, zaradi tega, ker je trenutek tak, ko se pričakuje, da se stvari rešuje, gre za iztekanje proračunskega leta. V zvezi s tem ima ministrstvo kar nekaj nalog za to, da realizira čim več svojih obveznosti, pa tudi izkoristi potencial, ki ga proračun daje. Gre za mednarodne obveznosti, v katere ministrstvo vpeto, kjer ne sme biti nobenega zastoja.
In gre za konkretne projekte na področju investicij, ki so velike, zahtevne, pomembne, tudi nacionalnega pomena in ravno tako je prav, da sva pravzaprav tu si izmenjala tiste informacije, ki so potrebne za to, da se v razgovorih s partnerji čim prej znajdem tudi sam v novi vlogi. Tako da glede prioritet jih ni malo. Vi veste, da je v soboto na seji vlade bila imenovana posebna ministrska skupina 5 resorjev, pravzaprav, ki naj bi bila jedro vladnega razmisleka in tudi iniciative za reševanje finančne in siceršnje ekonomske krize, ki se dogaja. Eden od teh resorjev je morda za koga nenavadno tudi to ministrstvo. Mislim, da je z velika ministrstva njegovih ciljev to logična odločitev, kolikor in ker se je vlada odločila, da se kriza ne bo lotila samo z gasilskimi, če lahko tako rečemo, ukrepi, ampak tudi z dolgoročnejšim gledanjem na strateški razvoj Slovenije, na investiranje v znanje, v tehnološki razvoj, vse tisto, kar pač lahko prinese konkurenčno kvalificiranost Slovenije, ne samo v kriznem, ampak tudi v pokriznem obdobju, ki bo slej poprej prišlo in moramo biti nanj pripravljeni. Tako da s tem bodo povezani prvi moji koraki, tudi prvi posveti že danes popoldan z nekaterimi sodelavci, seveda začetne narave, vse drugo pa v naslednjih dneh. Hvala lepa. A lahko še decidni časopis Dnevnik za gospod Pucler Dolinar, če nam lahko zaupate, ki boste nadaljevali svojo poklicno pot? Jaz bi rada povedala, da sem v tem času ves čas in pa tudi svojo energijo usmerjala na delo na ministrstvu, tako da se o konkretnostih, o svojih osebnih izzivih za prihodnje še nisem imela časa odločati. Hvala.